Cenjene gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v petkovi Ptujski kroniki. Globalni mreži učečih se mest GNLC UNESCO se 2. septembra pridružila tudi mestna občina Ptuj. UNESCO-va globalna mreža učečih se mest je mednarodna mreža, ki jo sestavljajo mesta, ki uspešno spodbuja vse življenjsko učenje v svoji skupnosti. Vključuje 294 mest z vsega sveta, ki med seboj delijo navdih, znanje in izkušnje ter najboljše prakse. Mreža podpira doseganje vseh 17 ciljev trajnostnega razvoja SDG, zlasti SDG 4, zagotoviti vključujoče in pravično kakovostno izobraževanje ter spodbujati priložnosti za vse življenjsko učenje za vse in SDG 11, narediti mesta in naselja vključujoča, varna, odporna na spremembe in trajnostno naravnana. Slovenija ima na seznamu 3 mesta. Ptuj, Ljubljana in Laško. Do sedaj slovenskemu mestu v mreži še niso namenili nagrade, ki jih za posebne zasluge poklanjajo letno. Ptuj pa je del mreže postal 2. septembra skupaj s 77 drugimi mesti v 44 državah. Pretekli petek je v prostorih občine Markovci potekala zaključna novinarska konferenca projekta Naša Drava. V okviru projekta Naša Drava so akterji raziskovali bogatstvo potencijalov reke Drave. Med izvajanjem aktivnosti projekta, ki pokriva strugo reke na slovenski strani meje do izliva Mure v Dravo in se bliža koncu, so prišli do rezultatov, ki so plod sodelovanja 10 lokalnih akcijskih skupin in 45 vključenih partnerjev. Drava je resnično speč potencijal, ki nudi ogromno možnosti. Od turističnih do naravovarstvenih, do športnih, rekreativnih, kakršnih koli raziskovalnih, tudi arheoloških v končni fazi. Ne na zadnje bi kdo lahko tudi obogatel, ker ima Drava ogromno zlata v sebi in vse to smo mi raziskovali in tudi sprobavali v živo in dejansko smo prišli do odličnih zaključkov, do odličnih rezultatov in upamo, da bojo ti rezultati tudi zaživeli v bodoče. Saj od nakupa raftov do kajakov, kanujev, do teh vseh vodnih aktivnosti, ki so se dogajale v okviru projekta, se bojo dogajale tudi po zaključku projekta, pač v drugačni obliki, ampak še vedno se bojo dogajale. Ne? Nekaj zgodb, ki ste jih dobili na podlagi istočnic, ste pa že implementirali v času projekta. Ja, absolutno smo implementirali. Implementirali smo kolesarske navezave, kolesarske povezave, ker ena izmed aktivnosti so bile tudi postavitve kolesarnic in pa ekoles, ter polnilnic za ekolesa. Te zadeve živijo, so v rabi. Druga izmed investicij, ki je bila večja, so nakup raftov in vseh teh različnih plovil za vso dodatno potrebno opremo, tudi za transport slednjih, ki tudi živijo, ki smo jih tudi uporabljali in so v rabi in uporabi. Pa tudi ne smemo pozabiti ne nazadnje na turistično ladjico na Ptujskem jezeru, Čigro, ki je obnovljena, ki je v sklopu Naše Drave dobila nov motor, standard, prilagojen tem novim ekološkim standardom, pa mariborski splavari imajo nov splav reprezentativne in še podobne zadeve, ki so dejansko že živijo in še bojo živele. Časovno omejen projekt, ki se je pričel izvajati v letu 2019 in se zaključuje v letu 2023, je ovrednoten na dobrih 914 tisoč evrov. Od tega je predvidenih 671 tisočakov nepovratnih sredstev. ZRS Bistra Ptuj je v okviru programa Interreg Upline Space pridobilo projekt Healing Alps, naravni zdravstveni turizem kot strateška inovacija za razvoj alpskih regij. Splošni cilj projekta je izboljšati pogoje za uporabo alpskih naravnih zdravstvenih virov z razvojem izdelkov zdravstvenega turizma in storitvenih verig. Izkušnje, pridobljene iz obstoječih inovativnih, vendar razdrobljenih primerov, bodo prenesene na nadnacionalno raven. Na Ptuju se razvija projekt Natural Urban Healing, kjer je temelj zdravljenja naša zgodovina in naravne danosti okolja. Se pravi, osnova je mitrej. Se pravi, mitraizem je ena od osnov v bistvu največjih, ki jih pač mesto Ptuj trenutno premore, kar se tiče z smeri alternative komplementarne medicine. In to so, bi rekel, energetske točke. Energetske Slovenije je ogromno teh energetskih točk in tudi mi na Ptuju jih imamo.
ena od ključnih teh energetskih točk v svetišču, templju, se pravi Boga Mitre, in tam se, bi rekel, vse začne. Potem pa mesto Ptuj ponuja še druge, bi rekel, atribute, od degustacije vin kot hedonizem do poslušanja glasbe, tako da vse to se združi potem v eno celoto in v bistvu tisti, ki prije v mesto Ptuj, lahko doživi potem tudi, bi rekel, te atribute, ki jih ponujejo malo drugačne, vrnemo se nazaj k naravi, najdemo samega sebe, prečistimo vse od stresa in pač to je osnova, bi rekel, tega produkta. Pristop k zdravstvenemu turizmu, ki bo podkrepljen s kombinacijo najnovejših rezultatov raziskav in digitalnimi rešitvami, bo preizkušen v več pilotnih regijah po celotnem alpskem svetu in izkušnja na to prevedene v ustrezna orodja. Za evalviranje pozitivnih učinkov zdravljenja se uporablja tudi najnovejša tehnologija. Sama tehnologija pa so potem, bi rekel, obstajajo te digitalne rešitve dan danes, ne, tako da dejansko posameznik tudi preden, ne, mi večinoma ne verjamemo, ne, v energije oziroma jih ne vidimo, ne, in zdaj tehnologije že omogočajo, da dejansko tudi aure, čakra, energetsko polje telesa v bistvu se lahko posname in prvo se posameznika posname pred, bi rekel, tem čiščenjem oziroma pred samim produktom, pa potem po zaključku produkta in posameznik lahko potem tudi, bi rekel, na sliki oziroma ekranu vidi razliko. Ne, ne samo po počutju, ampak tudi potem tehnično preko digitalnih rešitev. Ne. Potem pa še v bistvu neko sproščanje z re-energy sistemom dihanja, pa potem še druge, bi rekel, alternative temu. Pa seveda tudi ne smemo pozabiti na klasične masaže, refleksologijo in druge atribute, v bistvu, ki jih lahko vključimo zraven, tako da res lahko naredimo en celovit produkt iz tega ven. V nedeljo je bila v mestnem gledališču Ptuj premierno uprizorjena predstava Kdo se boji Virginia Woolf, ki je nastala v koprodukciji z mini teatrom iz Ljubljane. Kdo se boji Virginije Woolf? Edvarda Albija je ena najslovitejših in najpogosteje uprizarjenih dram 20. stoletja. Ko se je leta 1962 prvič pojavila na Broadwayu, je kritike razburila z za takratne razmere brutalnim jezikom in ostro vivisekcijo zakonskega razmerja, navdušila pa občinstvo, ki je napolnilo kar 664 ponovitev. In podobno bo najverjetneje tudi na Ptuju. Drama, ki v naslovu provokativno preigrava otroško pesmico Kdo se boji hudobnega volka, je postavljena v univerzitetno, domnevno uglajeno intelektualno okolje, ki pa kmalo razgali svojo mnogotero problematičnost in krutost. V dolgi pijanski noči se srečata dva zakonska para, profesorjev, ženske so v tem času še vedno predvsem žene, mlajši šele vstopa v ta svet. Marta in Georg srednjih let pa sta že temeljito prekaljena v zahtevah in zagatah akademskih krogov, pa tudi v preigravanju, prekrivanju in razgaljanju svojega zapletenega razmerja. Družabni večer s profesionalnimi kolegi se pod njunim vodstvom prevesi v divjanje Valpurgine noči. Tokratna predstava je nastala pod režijsko taktirko odličnega Ivice Buljana. Na odrskih deskah pa spremljamo zveneča imena slovenskega gledališča, Natašo Barbaro Gračner, Branka Šturbeja, Benjamina Karnetiča in Klaro Kuh. V začetku meseca je v privatni galeriji Luna na Murkovi ulici potekalo odprtje razstave likovnih del Ruth Korthoff. Ruth Korthoff je nizozemska umetnica, ki se vključuje med umetnike, ki v svojih umetniških praksah uporabljajo nestrupene, trajnostne materiale in v svoja dela vključujejo konceptualne ideje o trajnosti. Trend recikliranja in sočasna kritika potrošništva sta umetnico napeljala v vode recikliranja zlomljene keramike. Svoje umetniška dela ustvarja iz zavrženega materiala, iz katerega ustvarja nove podobe, ter odsluženim predmetom ponudi nov namen. Z zlomljenimi kosi keramike ustvarja tridimenzionalne kolaže, ki velikokrat spominjajo na kubistične ali konstruktivistične umetnine. Umetniška dela nas popeljejo v svet trajnosti, kjer se zavedamo pomembnosti recikliranja, kot tudi ponovne uporabe zavrženih predmetov. V teh že skoraj kičastih umetninah nam umetnica na subtilen način poda svojevrstno kritiko potrošništva in nas upelje v nizozemski svet sodobne umetniške keramike.
Rut Kortof je po izobrazbi inženirka, vendar se osredotočila na oblikovanje trajnostne umetnosti. Pravi, da rada reciklira vse vrste predmetov v umetnine, pri čemer ponovno uporabi tisto, kar se običajno zavrže. Tema njenega dela je lepota zlomljenega. Življenje po svetu jo je navdihnilo za nenavaden pristop k življenju. Trenutno živi v Ljubljani in z eno nogo na Nizozemskem. Prodajna razstava pa je na ogled postavljena do 15. oktobra. To je bilo vse, kar smo vam pripravili za danes. Vabljeni ponovno v našo družbo prihodnji teden. Do takrat pa lep pozdrav!